Pa v dobrodelnem koncertu najava je bil tale spot že za naše goste. Roman Kosirnik, dober dan želim. Dobar dan, Franc. Predsednik gasilskega društva Mosta, ne? Tako je. In Igor Štrbe, dober dan, Dober dan. pobudnik tega koncerta. Je to vse to Dober dan. res? Tako je, ja. Gasilci so vedno iskani takrat, kadar je kaj narobe. Kaj pa Čisto. sicer, kadar so gasilci v težavah, a znamo odreagirati, znamo pomagati? Ja, moram pohvaliti našo, bi rekel, širšo občino, pri obrtnike, našo cono, tako da je kar odziv. Je odziv, vam znajo pomagati. Ja. Zakaj gasilci iz Most nov dom in kakšen dom? Glejte, stiska starega doma je bila v centru Most. Kdor pozna Most, ve, da je tam težaven izvoz. Potem smo se pa fantje odločili, da to pač ne gre več naprej. Dali smo pobudo na občino, kako, kaj. Potem smo začeli z nakupom zemljišč, odkup zemljišč. Pa akcija naprej, določene papirje, dokumente in smo prišli do gradbenega dovoljenja. Lansko leto septembra smo pa zastavili zgradnjo. Letošnjem oktobru, pravzaprav prejšnjo, a pa zdajšnjo soboto, smo se pa uradno preselili. A že, tudi. Ja. Ampak seveda, gasilni dom še ni čisto dokončan, tam je še veliko treba stvari dodelati. Točno tako, ko bi rekel, stavba taka, kot imamo mi, mislim, da čist v finesu ne bom kol dokončana, zato ker bomo zmer nekaj najdel pa bomo delali. Drugač pa, kar se gasilskega tiče, je končan. Stanovanja naj bi bila vseljiva po 1. novembru oziroma po našem koncertu, da se to malo pomiri. Drugač pa v 80% je pa končan. Kdaj so gasilci v Mostah že? Od katerega leta? Leta 1929 je bil ustanovljen star gasilski dom, potem se je pa začel naprej brizgalno kupiti, avto kupiti, zdaj pa mi to naprej. Ali bo ta dom omogočal tudi razvoj in dejavnost mladih gasilcev? Seveda, zato smo se odločili v to smer, ker tam nismo imeli niti pogojev, niti ni bilo šans sploh zaradi otrok, ne. Najbolj smo se zaradi otrok, ker jih imamo veliko in smo se odločili, da rabimo prostor, za njih varen prostor. Smo v bistvu za glavno cesto, ampak smo pa omejeni z ograjo z obeh strani. Imamo okrog 3500, skoraj 4000 kvadratnih metrov zemlje, tako da imamo otroke na varnem, tako da imamo vse te bojazni, imamo zdaj pri kraju. To je velik finančni zalogaj. Od kje je sredstva za izgradnjo tega doma? Ja, prvotno sredstva so se črpala iz našega fonda, pač neke veselice, koledarje, te zadeve, da smo kupili zemljo. Drugi največji vir tega našega projekta je občina Komenda, pa zdaj prostovoljni prispevki, a ne, in pa naš kredit, ne. Kredit ste tudi vzeli, Ja, ja? drugače Tega je ne gre. treba odplačati, ne? Tako je. Ne bo enostavno. Tako. Lepo. Ena izmed teh dejavnosti je dobrodelni koncert, ki bo v petek 2. novembra ob 19. uri v športni dvorani Komenda. Pobudnik tega koncerta je Igor Štrbe. Igor, zakaj si se odločil za ta koncert? Ja, človek v življenju ima kakšne stvari, ki jih lahko, če je možnost pomagati ali sodelovati s krajem. Človek, ki živi s krajem, dela z njim, spremlja kraj, vidi, kaj se dogaja v kraju, vidi ljudi, zagnane, pridne, marljive in iz tega naslova, ki so se fantje odločili za izgradnjo tega gasilskega doma, pa sem se nekako odločil in dal pobudo, če si mi že tako jo naložil, fantom tudi za nek ta koncert po možnostih. Sprejeli so to tako, da bomo s pomočjo še tega koncerta probali dobiti tudi sredstva za, seveda, za izgradnjo tega gasilskega doma. Ja, ta koncert veliko stane, nastopajoči, ali so se nastopajoči odpovedali honorarju ali boste vse to plačevali? Res je, poimenovali smo ga dobrodelni koncert. Kot sem že omenil, tudi ljubezen do te glasbe ali odločitev do tega, da smo se odločili za to, so tudi seveda ti prijatelji, glasbeniki. Kar tako bolj težko jih je bilo mi začeti klicati, ampak ko sem omenil, pa iz njihovega sodelovanja, pa mojega sodelovanja, pa so, in sem jim omenil, vem, da imate veliko tega in so teh dobrodelnosti in igranja takih zadev,
pa so z veseljem pristopili, so se odločili za ta projekt, ga potrdili z udeležbo, tako da zelo sem jim hvaležen in upam, da bo tudi ta koncert dal en moto, en zagon tudi našemu delu in temu društvu. Torej, ves izkupiček, ki se bo zbral, vem, da je tam tudi v dvorani Srečolov in tako naprej, gre gasilskemu društvu Moste, ne? Ves izkupiček dejansko gre od vsake prodane karte, od vsega, kar bodo imeli tudi, kot se omenil, Torej, vsi, pa Srečolov, vse, kar se bo tam nabral. Srečolov, no, in ja, vse grede. Da pogledamo Modrijani, okrogli muzikanti, ognjeni muzikanti in Tjaša Hrovat, ansambl Viharnik, ki je posebej za ta koncert pripravil novo vižo, ne? Ja. O Rdečem petelinu, potem so Gašperi, Manca, Špik in Kvatropirci, Orkestr Slovenske vojske, Nuša Derenda, Godba Komenda in Mažoretka, otroci osnovne šole Komenda. Kako je prišlo pa do sodelovanja Orkestra Slovenske vojske? To ni kar vsak dan. Ja, res da ni. Nekako smo po pogovorih smo prišli do tega in seveda vojska in nekako civilna zaščita, gasilci sodelujejo. Smo prišli v kontakt z odgovornim v Slovenski vojski, z veseljem so pristopili in z veseljem bodo tudi vsi nastopajoči imeli glasbeno glasbo iz orkestra. Tako da torej, spremljava bojo spremljala nekatere nastopajoče. Ja. Januša Derenda, gotovo pa Manca, Špik in še koga bodo spremljali na tem koncertu. To je velik zalogaj, ne samo v tem smislu, tudi v organizacijskem, to je treba narediti, pripraviti dvorano, pospraviti in to. Tukaj ste angažirani gasilci. Ja, tukaj smo, bom rekel, angažirani preko Igorja, ne, v nek odbor, ki se ukvarja s tem, ne, ker to se že nam dogaja koliko pol leta, ne, pa ne ja. Možemo več mogoče. Ja. Tako da je to papirologije veliko, organizacije, kdo bo kaj delal, sigurne ljudi treba dobiti, to je, ne vem, na pamet rečem koliko, 100, 150 ljudi mogoče je v upreženih. Še v zadju, da bo ta koncert stekel. Mnoge, ki zanima, ki prihajajo na ta koncert, ali se bo dalo parkirati? Varno. Parkirnih prostorov je vrh glave, če kdo pozna sejem Komenda, nam je Konjeniški klub Komenda oziroma občina oddala v brezplačni najem parkirišče, ki je preko dvorane. Tam je zagotovljena varnost, 100% varnost, kjer bojo, ne vem, 5-7 radarjev usmerjal, pa skozi bojo po parkingu hodili, tako da zato ni treba nobenemu nič bati. Prostor je tudi za avtobuse, tako da je poskrbljen. Lahko tudi organizirano pridejo, ne? Lahko. Ja, no, tale telefonska je zelo zanimiva, 041-591-660, tukaj pokličete in rezervirate vstopnice in jih potem dobite na blagajni, sicer je pa to vidno tudi na reklami, ki se vrti, namreč TV Veseljak in Rada Veseljak je tudi medijski sponsor te prireditve, tako da vam je tudi stopil nasproti, ne? Tako je, v tem imenu bi se tudi zahvalil Radio Veseljaku za posluh, poklicali smo sem in so nam prisluhnili, tako da resnična hvala tudi v temu imenu, v imenu gasilskega društva Most. Ja, lepo. Ti si ljubitelj glasbe, kako si se odločil, koga povabiti? To so moji prijatelji, s katerim si sodeloval, ali si imel en poseben kriterij? Kriterija ni bilo, to je bil instinkt dneva. Odločil sem se pač to odločitev, ki sem predal naprej. Sem malo se v glavi naredil, kdo bi nekako bili deležni tega koncerta. Poklical sem prvega in drugega, tretjega, tako da sem pa dejansko kar hiter dobil potrditev od vseh. In ta datum smo določili skupaj iz ansambli, za kar se jim tudi izredno zahvaljujem za to dobrodelnost in za ta prispevnost tega gasilskega doma. Je pa zelo močna ekipa, sami prestižni mislim, izvajalce. Da bo program, da bo lep, tako da vse gledalce, poslušalce resnično vabljeni na koncert. Mislim, da trud naš ne bo za manj, da pa res toplo povabljen, kot sem že povedal, v igranju različnih
zvrsti. Spektru, zvrsti, orkester in tako. Vseh teh nastopajočih. Hvala lepa za pobudo, hvala lepa za vse to, kar počnete v imenu gasilcev in vsi ostali. Hvala za obisk, vse dobro še naprej. Lance, hvala lepa. Naj bo koncert uspešen, naj pripomore k temu, da boste lažje zgradili. Torej, to sta bila naša gosta za izgradnjo gasilskega doma Moste pri Komendi. Mici, zdaj pa požen dva gosta glasbena, ki bosta tudi na tem čudovitem večeru. To so Ognjeni muzikanti. V petek 2. novembra ste ob 7. zvečer povabljeni v športno dvorano Komenda na dobrodelni koncert za gasilski dom Moste. Sodelujejo Modrijani, Okrogli muzikanti, Ognjeni muzikanti in Tjaša Hrovat, ansambl Viharnik, Gašpari, Manca Špik in Kvatropirci, Orkester Slovenske vojske, Nuša Derenda, Maja Oderlap in Franc Pestotnik Podokničar. Prodaja vstopnic na običajnih mestih in telefonsko 041 591 660.